Lepo pozdravljeni vsi skupaj. V imenu plavalnega kluba Fužinar, v svojem imenu, v imenu našega predsednika Mirana in upravnega odbora vas vse lepo pozdravljam. Zbrali smo se zato, da proslavimo medalje, pravzaprav medalje s sredozemskih iger. Še prej pa bi lepo pozdravil in se zahvalil vsem tistim, ki omogočajo te naše, pravzaprav, uspehe naših plavalcev. Hvala Mojci, hvala Andreju, da sta nas počastila z obiskom. Naš Miran predsednik se opravičuje, ker je bil žal zadržan, tako da je meni naložil to prijetno dolžnost, da spregovorim besedo, čeprav imam tremo večjo, kot sem jo pa imel takrat, ko sem plaval. Zlata medalja, srebrna medalja in bronasta medalja so nove medalje v nizu uspehov, ki jih naši plavalci vedno znova dosegajo na velikih prvenstvih. Hvala Dugi, hvala Mojca, upam in vsi ostali upamo, da nas bosta še večkrat razveselila s podobnimi uspehi. Se pa že veselimo svetovnega prvenstva. Smo slišali, da je bila dobra generalka ob himni. Tako da bomo vsi skupaj držali pesti. Brez staršev, brez trenerjev, brez sponzorjev, brez dela sodelavcev teh uspehov ne bi bilo. A sem trenerje pozabil? Sem jih omenil. Tudi trenerjem najlepša hvala. Jaz zelo težko v čustvenih trenutkih izražam svoje misli, tako da mi ne zamerite ob rahlo zmedenem govorenju. V bistvu sem povedal vse, želel bi, da se skupaj posladkamo ob torti, katero smo ob tem uspehu našima plavalcema pripravili. Bi pa še mogoče poprašal, če bi še od vaju kdo želel kaj povedati. Mene se tudi sam zahvaljujemo vsem, ki ste prišli. Pa jaz upam, da smo starejši plavci v redu vzor za vas ta male in da bodo šli po naših stopinjah. Jaz se še enkrat zahvaljujem vsem. Mi dva imamo še Patjaša, mi imamo še svetovno prvenstvo. Mojca ima mladinsko svetovno, tako da imamo še eno močno tekmo in jaz upam, da nas bote še, da bote navijali za nas še in se veselili vseh uspehov. Hvala. Hvala. Jaz sem si pripravil tak lep govor, pa sem vse pozabil. Sem se pa spomnil ene zanimive stvari. Prej, da sem šel od doma, je žena na glas razmišljala in rekla, a veš, a ni zanimivo, Ravne sploh ni mesto, je kraj, ampak na športnem zemljevidu je pa čez pol Slovenije. Mislim, da je imela kar prav. Hvala. Medalja bo ta pa pol grdava. Prosim, če torto razrežeta. Vse plavalce, starše, prijatelje plavanja vabim, da se posladkate ob torti. Pridite. Smej se, reči.
zlato medaljo sem zelo zadovoljen. Moj cilj je bil, da zmagam na 50 prstov. Na 100 prstov je bil rezultat malo slabši, ampak še vedno peto mesto je zelo dober rezultat. So se tudi sredozemske igre so bile moje prve in bilo je zelo dobro. Zelo všeč mi je bilo, da sem spoznal tudi ostale slovenske športnike. Veliko smo se družili, navijali en za drugega. Preveč pa konkurenca bila zelo močna. Bili so vsi Italijani, najmočnejši in Grki. Res je bilo izjemna tekma in zelo dobra tekma pred mojim glavnim prvenstvom, svetovnim prvenstvom, kjer imam cilj v obeh disciplinah plavati v finalu. Zelo bil zadovoljen, 100 prstno, da prijem finale. Pol finale bil uspeh, na 50 imam pa kar direkt šance, dobre možnosti tudi za medalje, če mi vse ostaje, tako da jaz upam, da letos sem res dobro treniral, veliko sem tekmoval in jaz upam, da bo šlo najboljši del v Barceloni. Don't need to do something.